Spoštovani učenci 7. B razreda, mi se danes že drugič vidimo preko takšnega načina poučevanja. Pozdravljeni pa tudi učenci 7. A razreda, s katerimi se prvič bomo srečali na takšen način. Ponovimo, zakaj. Vsi vemo, šola je zaprta, kar pomeni, da običajen način poučevanja v šoli ni mogoč. Zaradi tega pa se moramo izmisliti nove načine, kako se učiti naprej, kajti pomembno je, da v teh časih, da ohranimo vsaj en del običajne rutine, ki imamo v življenju, ker če ne, nam bi bilo čisto preveč dolgčas in pa bi nam preveč nekih neumnosti šlo po glavi. Torej, pouk sicer ne poteka v razredu, kar pa ne pomeni, da vam jaz ne morem stvari, ki bi vam sicer jih v razredu razložil, na kakšen drugačen način enako dobro tudi razložiti. Zaradi tega bom z vami v tem času, dokler bodo šole zaprte, preko video posnetkov. V njih vam bom razložil na enak način, kot da bi bili osebno skupaj v razredu. Morda me ne boste mogli kar takoj vprašati, kar boste želeli. Mi pa zato lahko imate več možnosti. Prvič, če v moji razlagi, če se morda prehiter, vedno lahko pritisnete pauzo, se vrnete nazaj, še enkrat pogledate. In pa drugič, če vam še vedno stvari ostajajo nejasne, potem mi lahko pišete. Lahko mi pišete na moj e-mail naslov ali pa pustite komentarje pod YouTube posnetkom. Jaz bom te stvari prebral in tem ali vam odgovorim na e-mail ali pa morda kar tule preko naslednjega videoposnetka razložim, če kaj ne bo jasno. Torej, ker pouk poteka naprej, samo na drugačen način, to pomeni, da vsebine, v katerih, ki vam jih bom razložil preko videoposnetkov, da je to enako, kot da bi vam jih razložil v razredu. To pomeni, ko se bodo stvari spet normalizirale, kaj to pomeni, bo to tudi preverjeno in ocenjevano. Zato resno vzemite vse moje učne ure preko video posnetkov. Potrebovali bomo iste stvari, kot če bi bili v šoli. To pomeni zvezek za geografijo, učbenik za geografijo in pa atlas sveta. Predlagam, da si kar vse te stvari pripravite. Lahko pritisnete pauzo in ko boste pripravljeni, bomo nadaljevali. Tako, predvidevam, da imate vse pripravljeno. Ena informacija za učence 7. A razreda. Mi smo se o tej temi že začeli pogovarjati. Prvi del tega posnetka naj bo torej za vas bolj kot ne ponovitev. Ob koncu posnetka pa pride še neke vsebine, v kateri se pa v razredu mi še nismo uspeli pogovoriti. Zato vztrajajte v ogledu tega posnetka. Naša, torej, zadnjič prejšnjo uro smo zaključili z Zahodno Evropo in tema današnje ure bo nova geografska enota in sicer tokrat gremo na Severno Evropo. Kar naredite si na vrhu strani v zvezku, novi velik naslov, Severna Evropa. Ko ga boste naredili, takrat nadaljujte. Tako, prevedevam, da ste si napisali lep naslov in seveda dobro že vemo, na kakšen način se vedno lotimo obravnave, začetne obravnave vsake nove geografske enote. Naša prva tema bo, naš prvi naslov bo politični pregled. Politični pregled Severne Evrope. Že verjetno dobro tudi vemo, katero bo prvo ključno vprašanje, ki ga bomo obravnavali. To je, kakšna je politična razdelitev Severne Evrope. In prav tako vemo, tudi katera bo prva domača naloga. To je, izpiši države in pa
glavna mesta. Že vemo, kako se bomo lotili te naloge, a je tako. Najprej odprimo učbenik na strani 79. Tam imamo za uvod v temo Severna Evropa. Na tej strani preštejmo, koliko držav sodi v Severno Evropo. 2, 4, 6, 8. To pomeni, da boste izpustili 8 vrstic. Lahko pa, ker poteka delo nekoliko drugače, ta del domače naloge že kar zdaj rešite. Torej, pritisnite pauzo na posnetku in izpišite države. Kako boste pa izpisali glavna mesta, vzamete v roke Atlas sveta, odprete ga na tisti strani, kjer imamo vse države in njihova glavna mesta, če imate novejšo, torej takšno izdajo Atlasa, potem imate to na strani 37, če imate starejšo izdajo Atlasa, pa je potem to na tistem zemljevidu na strani 183, kjer imamo pa vse države tega sveta. Torej, za države, ki sodijo v Severno Evropo, izpišite glavna mesta. No, to pa še ni vse, ker vemo, da je treba narediti. Na zemljevidu se je treba naučiti pokazati tudi vse države, glavna mesta, jezikovne in pa verske skupine v Severni Evropi. In tako kot v prvi konferenci, bo tudi v drugi konferenci to del pisnega ocenjevanja na enak način, na čisto enak način. Ko ste s tem delom, torej upam, da se še spomnimo, jezikovne pa verske skupine imamo v učbeniku na zemljevidu na strani 12 in pa 13. Ko smo s tem zaključili, pa se vrnimo na stran 79. Namreč, za spremembo pri prejšnjih geografskih enotah, tega ni bilo. Tu pa vidimo, da imamo države razdeljene v dve skupine. In sicer v dve skupini. In sicer v nordijske države in pa v pribaltske države. Pa bomo najprej pogledali, kaj so oziroma katere so to nordijske ali, kot se jim reče, tudi skandinavske države. Vidimo, da jih je pet. No, sedaj pa odprite Atlas na strani 28 in poglejte, kje ležijo te države. Danska, Finska, Islandija, Norveška, Švedska. Nekatere so skupaj, Islandija pa recimo zelo daleč. Vsem je skupno to, da ležijo na severu Evrope. Sever v angleščini je north, v vseh germanskih jezikih, ki prevladujejo v severni Evropi, se sliši zelo podobno kot north. Od tod, torej north, north, northern in podobno, od tod je prišel izraz nordijske države. Kaj pa skandinavske države? Vete, to se danes enači, da je to eno in isto. Nordijske ali skandinavske države. Katerikoli izraz uporabimo, v obeh primerih mislimo isto skupino petih držav. Če bi pozorno pogledali, tam, kjer je skandinavsko gorstvo, tam, kjer je skandinavski polotok, se dejansko nahajata samo Norveška in Švedska, pa recimo severni del Finske. Torej bi lahko nekako pogojno rekli, da so tri države tiste, ki ležijo na skandinavskem polotoku. Zakaj pa pod besedo skandinavske države razumemo tudi Dansko in pa Islandijo? Odgovor se skriva v temu, da ima vseh teh pet držav podobno zgodovino, podobno kulturo, podobne vrednote in pa v večini primerov z izjemo
finske tudi zelo podoben jezik. Zaradi tega se je ta izraz skandinavske države iz tistih recimo treh, ko dejansko ležijo na skandinavskem polotoku, razširil na vseh pet. No, druga skupina so pa tri države pod imenom pribaltske države. To so Estonija, Latvija in pa Litva. Če boste pozorno pogledali na zemljevid, boste videli, da tako kot so zapisane po abecednem redu, tako si tudi sledijo ob obali Baltskega morja, torej zgoraj Estonija, na sredini Latvija in pa spodnja je Litva. Zakaj tem državam rečemo pribaltske države? Logično, ležijo ob Baltskem morju, vendar zakaj niso potem pribaltske države tudi vse ostale države, ki ležijo ob Baltskem morju? Odgovor je podoben kot pri nordijskih ali skandinavskih državah. Te tri države, Estonija, Latvija in pa Litva, so imele, imajo za sabo podobno preteklost, podobno zgodovino, jezikovno sta si recimo Latvija in Litva blizu, medtem ko Estonija je sicer jezikovno čisto drugače govoreča, pa vendarle imajo neko približno skupno kulturo, skupno preteklost, zaradi tega se je za njih uveljavil izraz pribaltske države. V severni Evropi pa živi še eno posebno ljudstvo in sicer so to sami ali Laponci. Moder kvadratek nas bo peljal v učbeniku na stran 89, kjer imamo na strani 89 in potem še deloma na strani 90 en kratek prispevek o samih. No in kar vzemite si čas, preberite, pritisnite pauzo in potem nadaljujte, ko boste prebrali. Torej, ko ste prebrali članek, predlagam še, da odprete učbenik na strani 28, poglejte skandinavski polotok, poglejte tam, kjer vam piše skandinavsko gorstvo, približno tam, kjer piše gorstvo, vam tudi piše Laponska. Torej, na severu skandinavskega polotoka se nahaja pokrajina Laponska, tam živijo sami ali Laponci. No in v naši pop kulturi tudi velja, da Božiček živi na severu Laponske in tam na božični večer potem zapreže svoje sani in gre po svetu deliti darila. Torej, tam obstaja tudi kot zanimivost Božičkova vas, lahko jo greste pogledati kadarkoli, v kateremkoli delu leta, seveda je pa najbolj zanimivo tam prav v času zime. Torej, če niste vedeli, Božiček obstaja in živi na Laponskem med sami ali Laponci. No, prevedevam, da ste že izpolnili tisti del domače naloge, da ste že pogledali, katere so jezikovne skupine v severni Evropi. Na strani 89 pa imamo zgore en zemljevid. Kaj je že pomembno, kadarkoli gledamo zemljevid ali kjerokoli drugo gradivo, da pogledamo, kaj ob tem gradivu v manjšem poševnem tisku piše. No in kaj nam piše pod zemljevidom na strani 89? Ta nam predstavlja jezikovno sestavo severne Evrope. Vidimo, da prevladujejo germanski jeziki, da ostali jeziki so pa še ugrofinski in pa baltski. Zdaj tega se, kar se mene tiče, kar se tiče razdelitve, jezikovne razdelitve severne Evrope, se ne bo potrebno tako natančno tega zapomniti,
ugrofinski in baltski jezike bomo uvrstili v isto skupino drugih ostalih jezikov. No, in vidimo, da tako tam po sredini skandinavskega polotoka poteka en vijoličen pas ugrofinskih jezikov, in to so prav ti sami ali Laponci, ki živijo v tej pokrajini Laponski. Zelo lepo se torej vidi, kje je njihovo naselitveno območje. Sedaj pa poglejmo tri grafe, ki jih imamo na strani 89 na sredini. Poglejte, kaj nam predstavljajo. No, po logiki bo prvi graf predstavljal narodno sestavo Estonije, drugi graf Latvije in pa tretji graf Litve. Te tako imenovani tortni grafikoni nam prikazujejo delež oziroma procent nekega naroda v posamezni državi. No, pozorno si oglejte te grafe in me zanima, če vam kaj pade v oči. Bodite pozorni na to, kater narod je vsaki od teh držav v večini in pa kateri je drugi najbolj številčen narod v vsaki izmed teh držav. No, prepričan sem, da je zelo očitno, da je vsaki državi sicer narod, po kateri se država imenuje, v večini, vendar pa je vsaki izmed teh držav na drugem mestu, in to v zelo velikem številu, večji, kot je ta kos torte v tortnem grafikonu, več jih je, da so to Rusi. In tu se nam seveda mora postaviti vprašanje, zakaj v pribaltskih državah živi toliko Rusov. Za odgovor na to vprašanje je treba nekoliko pobrskati po zgodovini. Namreč ob koncu druge svetovne vojne je to ozemlje vojaško zasedla Sovjetska zveza, predhodnica današnje Rusije. Vse te države, vse te narode si je podredila in jih je želela spremeniti v Ruse. Zakaj? A smo srečali morda kakšen primer že pri geografiji oziroma že pri zgodovini kakšnega naroda, ki se je podredilo pol sveta in vse tiste, kamor so prišli, želelo spremeniti v njihove govoreče ljudi? Seveda govorimo o Angliji, ki si je vse britansko otočje podredila in z naseljevanjem Angležev želela vse Kelte spremeniti v Angleže. Vidimo, da je tu ista zgodba. Rusi so z naseljevanjem Rusov po pribaltskih in seveda tudi po drugih državah, ki so jih zasedli po drugi svetovni vojni, vse to ozemlje, vse te ljudi, ki tam živijo, želeli na čim hitrejši način spremeniti v Ruse. Vendar pa je Sovjetska zveza leta 1991 oziroma 90 ga že propadla. Pribaltske države so se od nje odcepile, so se osamosvojile, so se izborile samostojnost. Kaj pa se je zgodilo z vsemi temi Rusi, ki so bili tja naseljeni? Seveda, ko so se tja naselili, niso vedeli, kaj bo prihodnost prinesla. Živeli so v takšnih razmerah, kot na katerih niso imeli vpliv. Oni niso v glavnem bili ničesar krivi. Tam so se rodili, tam so odrasli, tam so se že upokojili, ko so se zgodile te razmere. In kaj jim je ostalo? Dve varianti. Lahko bi rekli, mi smo Rusi in bi se iz teh pribaltskih držav odselili v Rusijo, tisto, kar je ostala Rusija po razpadu Sovjetske
zveze. Druga možnost, ki pa vidimo, da so jo številni izbrali, pa je ta. Rekli so, ja, tu smo bili rojeni, tu smo večino časa živeli, to ozemlje, tu je naš dom, tu smo mi doma. In te države, ki so se zdaj osamosvojile, so postale pač tudi naša domovina. In so se odločili ustrajati v teh državah. Torej, še danes jih zelo veliko živi v pribalskih državah in to je torej razlog, zakaj jih je tako veliko. Tako, naslednje vprašanje, ki je naslednje delovno vprašanje, ki se ga bomo zastavili, je gostota poselitve Severne Evrope. Pogledali bomo, kje je Severna Evropa najgosteje poseljena in zakaj prav tam. Prepišite vprašanje in potem nadaljujte, ko boste pripravljeni. No, moder kvadratek pri vprašanju nas vodi v učbeniku na stran 87. Na strani 87 imamo en zemljevid, kar poglejte si ga, kaj nam ta zemljevid predstavlja in seveda kaj nam prikazuje legenda na tem zemljevidu. Bodite pozorni na najsvetlejše odtenke in bodite pozorni tudi na najtemnejše odtenke. Preden nadaljujemo, o tem smo se že na začetku leta pri splošni gostoti poselitve Evrope pogovarjali. Severni predeli Evrope so najredkeje poseljeno območje v Evropi, v celotni Evropi. No, ampak vidimo, da tudi znotraj Severne Evrope obstajajo velike razlike. V glavnem drži, da bolj, ko gremo proti severu, redkeje je poseljen ta del Evrope, in bolj, ko gremo proti jugu, gosteje je poseljen ta del Evrope. No, razložimo najprej, zakaj je na severu najredkeje poseljena poseljen ta del Evrope. Bolj, ko gremo proti severu, kakšno je podnebje? Hladnejše. Postaja vedno manj prijetno, vedno manj ugodno za življenje, za delovanje ljudi. Kakšno že ima podnebje Severna Evropa? Večinoma tundrsko, tam, kjer je gorstvo, pa tudi gorsko. No, torej vidimo en razlog, zakaj je tako zelo redko poseljena, je podnebje. Drugi razlog je pa relief, ne samo neugodno podnebje, tudi tam, kjer je gorstvo, se težje živi in vidimo, da ta pas najredkejše poselitve gre prav približno tam, kjer poteka skandinavsko gorstvo. No, kaj pa najgosteje poseljen del Severne Evrope, tam, kjer so najtemnejši odtenki rjave barve. To vidimo je na jugu, spet lahko to povežemo s podnebjem. Bolj, ko smo južno, topleje je. In bolje, da je saj nekaj stopinj topleje, kot pa nekaj stopinj hladneje, pa se ljudje rajši naselijo tam, kjer je nekoliko topleje. Torej, to je en razlog. Drugi razlog, vidite, da so ti najtemnejši odtenki ob morju. Zakaj prav ob morju, zakaj so prav ob morju nastala največja severnoevropska mesta, ki imajo največjo gostoto poselitve, zaradi tega, ker morje nudi mnogo več možnosti za razvoj gospodarstva, kot pa nekje v notranjosti. Spet se moramo spomniti, po morju najceneje poteka prevoz rud, izdelkov in podobnega, zaradi tega se v morju ustanavljajo pristanišča in vsa pristanišča je vezanih zelo veliko delovnih mest, zelo veliko služb. In to je še potem še en razlog, zakaj je ob morju
Severna Evropa najgosteje poseljena. No, naša naslednja tema pa je življenjski standard. Kaj je to, bom razložil. Najprej si pa zapišimo vprašanje, ki se glasi: kje imajo skandinavske države največji življenjski standard? Kaj imajo skandinavske države najvišji življenjski standard na svetu? Torej, ko ste si prepisali vprašanje, lahko začnemo z razlago. Najprej moramo razložiti, kaj je to življenjski standard. Pod besedo življenjski standard razumemo oziroma to pomeni, kako dobro živijo ljudje, kaj vse imajo, a so srečni, a so veseli, a so zdravi. Višji, kot je življenjski standard, bolje na nekem območju, ki ima visok življenjski standard, bolje tam ljudje živijo, več imajo. To so običajno gospodarsko najbolj razvite države tega sveta. Sicer z gospodarsko razvitostjo ni vedno povezana tudi sreča, veselje pa zdravje. Zaradi tega je življenjski standard pa vključuje tudi srečo, veselje in zdravje. Zaradi tega je lahko življenjski standard tudi v kakšni državi, ki morda ni gospodarsko najbolj razvita na svetu, pa ravno zaradi tega, ker so ljudje bolj veseli, srečni, zdravi, zaradi nekih drugih razlogov, je zaradi tega lahko tam življenjski standard višji, kot pa v kakšni državi, ki je recimo v ZDA, kjer je gospodarsko sicer najbolj razvita država na svetu, ali pa na Kitajskem, ki je gospodarsko druga najbolj razvita država na svetu, vendarle ima ta ti dve državi nižji življenjski standard, kot pa marsikatera druga država na svetu, ki je sicer gospodarsko manj razvita, pa zaradi nekih drugih razlogov, zaradi drugačne kulture, zaradi drugačnih vrednot v družbi, so ljudje mnogo bolj srečni, mnogo bolj veseli, mnogo bolj zdravi, kot pa v teh najbolj gospodarsko razvitih državah na svetu. Ampak običajno denar ni vse, je pa precej to pomeni z gospodarsko razvitostjo, se načeloma tudi zvišuje življenjski standard. No in skandinavske države sicer veljajo, prav tako sodijo v skupino gospodarsko enih najbolj razvitih držav na svetu. Imajo zelo velik BDP. V nadaljevanju bomo tudi malo pogledali, zakaj je to tako. Torej, so bogate, so razvite države. Zakaj pa so? Imamo en ključen razlog. To je razlog A. Poglejte v zemljevid na stran 28. Skandinavijo, skandinavski polotok. Katero gorstvo se nahaja na skandinavskem polotoku? Skandinavsko gorstvo. No in zdaj se pa spomnite, a je skandinavsko gorstvo mlado nagubano, a staro nagubano? Je staro nagubano. In če je površje staro, kaj je v njem? Veliko rudnega bogastva. To rudno bogastvo je preko razvoja industrije in delovnih mest tem državam omogočilo, da so se gospodarsko dobro razvile, da so postale bogate države. Vendar pa to še ni vse. Marsikatera država na svetu ima staro površje in ima precej rudnega bogastva, pa vendarle velja za nerazvito, revno, z nizkim življenjskim standardom. S tem se letos pri geografiji še nismo toliko srečali, bolj se bomo to srečali pri geografiji v 8. razredu, ko bomo spoznavali Afriko. No, kaj je torej tisto drugo, kar je omogočilo, tisto bistveno, tisto ključno, kar je omogočilo, da imajo skandinavske države najvišji življenjski standard na svetu?
to si bomo zapisali pod B, to je njihova kultura. Njihova kultura, ki poudarja naslednje. In sicer zelo, zelo so predani naslednjemu načinu razmišljanja. Njihova kultura poudarja znanje, delavnost, poštenje in pa skrbno upravljanje z državo. Kaj to pomeni? V tej kulturi, med temi narodi, zelo si prizadevajo, da bi bili čim bolje izobraženi, zelo si prizadevajo za to, da ne bi lenuharili, da bi bili čim bolj delovni, kajti vejo, da delo prinaša razvoj, delo prinaša blagostanje. Skrbijo za to, da bi bili čim bolj pošteni. Poštenost je v teh državah res pomembna vrednota. In vsi ljudje, vsi politiki, vsi voditelji teh držav si na prvo mesto postavljajo skrbno upravljanje z državo. Kaj pa pomeni skrbno upravljanje z državo? To pomeni zato, da res razmišljajo o tem, kako voditi državo na takšen način, da bodo vsi državljani imeli od tega čim več koristi, da bodo vsi državljani bili čim bolj srečni, čim bolj veseli, čim bolj zdravi. Medtem ko v številnih državah po svetu, kjer imajo veliko rudnega bogastva, vendar imajo drugačno kulturo, kjer znanje ni tako zelo poudarjeno, kjer je precej ljudi neizobraženih, kjer morda rajši lenoharijo, rajši so nepošteni, probajo goljufati, imajo goljufive voditelje držav, ki vse tisto naravno bogastvo, ki ga država ima, namesto da bi ga namenjali za skrbno upravljanje državo, da bi ga namenjali za to, da bi se vsa država enakomerno razvijala, da bi vsi ljudje dobro živeli, rajši denar od tega naravnega bogastva pobašajo v svoj žep ali razdelijo med svoje prijatelje in potem neka ozka skupina ljudi ima veliko koristi od tega, zelo bogato, nemarno, razkošno živi, medtem ko pa večina ljudi živi v veliki revščini in v veliki bedi. Torej, tu vidite, tu je ključno, morda zaradi predvsem podnebja in pa drugih življenjskih razmer v skandinavskih državah, morda to niso države, v kateri bi bilo najbolj ugodno živeti. Vendar prav njihova kultura, njihov pogled na svet, na delovanje, na ljudi, ki poudarja znanje, delovnost, poštenje in pa skrbno upravljanje z državo, prav takšen način razmišljanja je iz omejenih možnosti za razvoj, za življenje pravzaprav ustvaril države z najvišjim življenjskim standardom na svetu. Kaj nas to uči? Da ne smemo jamrati, ne smemo si misliti, kako se nič ne da, kako mi itak nismo najboljši, nikoli ne bomo najboljši. Ne. Veliko se da, ali pa morda največ, se da narediti z našim načinom razmišljanja. Zgled so nam lahko skandinavske države. In zdaj sem pri zgledu. Pa nam niso samo skandinavske države zgled življenjskega standarda. Vsi bi radi, vse države na svetu, jaz sem prepričan, vsi ljudje na svetu bi radi imeli visok življenjski standard. Ampak vidimo, da za to se je treba potruditi, zato je treba spremeniti način razmišljanja, da to dosežemo z nepoštenostjo, s krajo, z lenuharjenjem, z neizobraženostjo, tega nikoli ne bomo dosegli. No, kaj pa je druga stvar, ki so nam skandinavske države lahko zgled? In to zgled večini držav na tem svetu z nekaj redkimi izjemami. Temu, kar so nam zgled, se pa reče socialna država. Kaj je to socialna država
in zakaj so nam skandinavske države lahko tudi zgled o socialni državi, pa vam takoj razložim. Samo prepišite si vprašanje in nadaljujte, ko boste pripravljeni. No, za začetek najprej, kaj je to socialna država? Socialna država je takšna država, ki poskrbi za najšibkejše, za bolne, za ostarele, za brezposelne. To je za takšne ljudi, ki zaradi različnih okoliščin nimajo sreče oziroma se jim je kaj zgodilo, ne po njihovi lastni krivdi. Večina držav na svetu se trudi biti vsaj malo socialna država. To pomeni, da bi vsaj malo poskrbeli za te najšibkejše v naši družbi. In to je prav. Seveda so pa s tem je pa vse povezano z denarjem. Bolj kot želimo biti socialna država, več denarja namenjamo za te najšibkejše v naši družbi. In seveda, to je potem pa spet vse povezano od gospodarske razvitosti neke države. Če je država dobro gospodarsko razvita, lahko, če le želi, če je to vrednota v njeni družbi, potem lahko veliko denarja namenja za tiste, ki ga potrebujejo. Je lahko dobra socialna država, je lahko zgledna socialna država. Če je država slabše gospodarsko razvita, pa seveda težje namenja denar za najšibkejše. In če zdaj primerjamo po BDP-ju neko Slovenijo ali pa kakšno izmed skandinavskih držav, ki ima trikrat ali pa štirikrat večji BDP kot Slovenija, potem lahko razumemo, da naj se Slovenija še tako zelo trudi, v vsakem primeru bo težje poskrbela za vse najšibkejše, torej bo težje zgled neke socialne države kot pa razvite skandinavske države. No, pa ni vse samo v denarju. Predvsem je spet v kulturi skandinavcev. Namreč imajo kot družba imajo res velik čut za vse te najšibkejše, za bolne, za ostarele, za brezposelne. Bolnim se trudijo pomagati, ostarelim se trudijo njihovo obdobje v življenju narediti čim prijetnejše. Razumejo, da ljudje v glavnem ne zaradi lastne krivde izgubijo službo, da denar ni vse, pa vendar denar plačuje račune. Ob koncu meseca je treba tudi nekaj dati v lonec. Torej, jim pomagajo z denarnimi prispevki, zato da bi lahko to obdobje, ko ostanejo brez službe, čim bolj normalno, kakor se le da, preživeli. Seveda pa se vsi Skandinavci, to je tudi del njihove kulture, zavedajo, da ta denar, ki ga dobivajo sedaj, ko so brezposelni, da ta denar prihaja od vseh ostalih Skandinavcev. In oni ne lenuharijo, ne upajo, da bodo čim dalj časa brezposelni, zato da bodo čim dalj časa dobivali to socialno pomoč, kot se temu reče, pač pa se trudijo aktivno čim hitreje poiskati službo, zato da so sicer veseli te socialne pomoči, ki jo pridobijo, vendar se čutijo dolžni, da si čim prej spet najdejo službo, da se čim prej spet zaposlijo, zato da niso v breme drugih. Socialna država, oziroma še ena stvar, zakaj so nam lahko tako velik zgled v skandinavskih državah, se kaže tudi na takšen način, da razlike med bogatimi in revnimi. Seveda tudi v skandinavskih državah so bogati in revni. Temu pojavu se najbrž nikoli ne bomo mogli izogniti. Vendar pa so razlike med bogatimi in revnimi manjše, mnogo manjše, kot pa drugje po svetu. Predvsem se to kaže v temu, da reveži
Recimo, drugje po svetu so mnogo, mnogo bolj revni kot pa tisti ljudje, ki so označeni za reveže v skandinavskih državah. Zakaj? Socialna država namreč za to skupino ljudi poskrbi tako, da imajo vsaj nek kolikor toliko normalen način življenja. Torej, govorimo o življenjskem standardu. Poskrbijo za to, da imajo tudi najbolj revni vsaj nek sprejemljiv življenjski standard. No, in kako dobro se živi v teh skandinavskih državah, pa mislim, da nam najbolje pove naslednji podatek. Že ko sem govoril o življenjskem standardu, sem rekel, da denar ni vse, da precej ni pa vse, ampak da pod življenjski standard je tudi zelo pomembno, kako srečni, veseli, zadovoljni sami sabo, s svojim življenjem so ljudje, in da so nam skandinavske države res lahko zgled socialne države, nam pa najbolje pove, najbolje prikaže naslednji članek. In sicer vse države po svetu so razporedili po neki raziskavi, ki jo opravljajo vsako leto. So jih razvrstili po vrsti od tega, kje živijo najbolj srečni ljudje, kje se ljudje najbolj srečno, zadovoljno, veselo poslušajo, počutijo do tega, kje se počutijo najslabše, najbolj nezadovoljno, najbolj nesrečno. No, in če odpremo tale članek, kaj nam piše, kje živijo najsrečnejši ljudje? Na Danskem, živijo najsrečnejši ljudje. Evo, zdaj se je tule odprlo, tako kot bi se moralo. In sicer po tej raziskavi, upam, da se na posnetku dobro vidi, če ne bomo skupaj prebrali, lahko pa tudi v Google vtipkate naslov: Na Danskem živijo najsrečnejši ljudje, in se vam bo ta članek odprl. Danci že vsa leta se uvrščajo na prvo ali pa vsaj na drugo mesto na tej raziskavi. No, v članku pa piše, da so sicer najsrečnejše države na svetu Danska, Švica, Islandija in pa Norveška. In takrat, ko je bil ta članek napisan, so že četrtič objavili ta seznam, od tega se je Danska trikrat uvrstila na prvo mesto, edin enkrat jo je prehitela Švica. No, med deseterico držav, kjer živijo najsrečnejši ljudje, so se pa uvrstile še Finska, Kanada, Nizozemska, Nova Zelandija, Avstralija in pa Švedska. Torej vidimo, da vse skandinavske države so se uvrstile v skupino 10 držav, kjer živijo najsrečnejši ljudje, oziroma kjer se ljudje najsrečneje, najbolje počutijo. In to je seveda zelo povezano z življenjskim standardom in pa z socialno državo. No, in še kot zanimivost, Slovenija se po tej raziskavi uvršča na 63. mesto. Torej, Slovenci smo tam nekje, če bi rekli, v tej raziskavi je bilo 156 držav, torej smo nekje tam nekaj bolje od sredine, kar pomeni, iskreno povedano, da smo očitno kar precej nesrečni, oziroma da nam v sreči zelo veliko, pri občutku sreče še zelo veliko manjka, preden bomo dosegli skandinavske države. No, zadnja na lestvici je Burundi, pred njo pa sta se znašla še Sirija in pa Togo. Seveda, to so države, v katerih divjajo razno razne vojne, in povsem logično, razumljivo je, da se v takšnih državah ljudi ne morejo počutiti srečne, vesele in pa zadovoljne. Tako, s tem smo prvo temo, prvo poglavje
Severne Evrope zaključili. Upam, da je bila današnja razlaga dobra, razumljiva, da nisem bil kaj prehiter. Vkolikor so kakšna vprašanja, pišite mi, vam bom na nje odgovoril. Sicer pa skrbite za osebno higieno, zadržujte se zase, noter, tako kot smo dogovorjeni. Zakaj? Zato, da boste poskrbeli za svojo lastno zdravje in za zdravje vseh ostalih, ki jih imate radi. Skupaj bomo preživeli teh 14 dni na takšen način in potem prepričan sem, ko se bomo spet zagledali normalno pri pouku v šoli, bomo mnogo bolj veseli vsakega dne, ki ga lahko normalno živimo pri pouku, ne pa takole preko videoposnetkov, ampak bolje tako, kot pa, da ne bi bilo nič. Ostanite zdravi in srečni.